Evo, otkoreno se zgode. Matram gospo. Ampak, pol bo pa zadovoljna. K nam bomo preveč strašni vročini šibali prot vrhu. Luna, sonce, vse nažge. Češki narod. Historical moment. Oh, great. Tam neč komentiral. Evo, tako da počivamo. Na sončku, kukr Martinček. No evo, takole se pa pa izgodaje, če preveč pridem na pot, pa prehit hodeš. Fronta bliža.
No, pa smo prispeli. Ha. Tamle se skrivaš, ti že vidim. Da vidiš, da si takole daleč. Takole, takole, pa drži.